Jo, jag bara mogla to še dolg delat, mene že hrbet boli. Itak, 8 ur, ene šest moralo delat, ne? Ne, ja si predstavljaš, zaraz sva sam ti par stvari, par gibov sva naredila, pa še čuteš malo te čudne gibe, ne? Si ja. Predstavljaš, da bi delal v skladišču 8 ur, ali pa monteri, ali pa v gradbeništvo, kad dela to non-stop, dan za dnem. Jaz bi kazala še na malco že. Res sem že malo lačen, ampak preden grejo na malco, na malco, bo nadija tri vaje zase in za vas, da to tudi vi lažji, bolj pripravljeni, lažje delajo svoj del, ki ga upravljate, tako da gremo akcija, ne? In sva trenerja. Dejan. In Carmen. In seveda ne pozabite poklikati v spodi gumbek, da nama sledite in seveda pošljite video, če poznate kakšnega, ki opravlja tako delo težko in ga boli hrbet. Nevarni in nenavadni gibi, ki vas ogrožajo v vašem poklicu, so trije in sicer to je rotacija. O, to je to, ja. To čutam odprej. Ja, to je to. Potem imamo se pravi, dvig bremena od tal in dvig nad glavo. To je pa še najboljši, kaj te čist raštela. Čist te raštela. Tako da, zdaj nam vam pokaževa tri vaje, da boste ukrepili te mišice, ki so najbolj... Pa ne pozabi, zavarovala hrbtenica. Tako je, da bo hrbtenica zavarovana. Dobro, telesna priprava optimala, bojo pa vaje približati tem gibom, ki jih upravljate. Torej, prva vaja bo rotacija. Carmen, kar izvoli, rabili bomo eno elastiko. Elastika ne bo premočna, pa tudi, ko stopimo v stran, ne bo elastika rahlo napeta, ne preveč. Zdaj, najprej se fajn učvrstimo dol, kolena malo pokrčimo, stisnemo trebušne mišice in zdaj elastiko rahlo zasukamo v stran, se pravi, zasukamo samo zgornji del. Ja, ne delamo to tako, to delamo že itak narobe prej, zdajmo delati stvari pravilno in okrepili jedro in pa sukalke. Ja? Se pravi, naredimo izdih, zarotiramo v stran, stisnemo jedro, kolena rahlo pokrčimo, da smo res čvrsto na tleh. Ja, pa kaj naredimo 10 do 12 ponovitev na eno stran in potem še obrnemo. Kar me še obrneš, da še drugo stran pokažeš. Ja, kar do široka stoja, elastika rahlo napeta, spet ćemo tja. Ok, ramena so dol, sproščena, trebu stisnjen in rotiramo zgornji del telesa. Boke čim manj, še manj, Carmen. Sprav fajn stisnemo v boke, postimo primer, nadimo rotacijo, da res zavarujemo hrbet in odčrstimo trebušne mišice in pa sukalke trupa. Še eno. In to je prva vaja. Zdaj gremo pa naprej. En najbolj pogostih gibov je pobiranje stal. Takih in drugačnih bremen, težkih, lažjih, ampak kakorkoli ponavadi to delamo nepravilno. Zdaj, pravilno pobiranje stal je, da pobiramo z nogami in pa trebušnimi mišicami. Se pravi, da se lepo spustimo, breme imamo pod težiščem, se pravi med nogami, spustimo se z boki dol, pokrčimo kolena, stisnemo trebušne mišice in poravnamo hrbet. Pogled naprej, primeš breme in ga dvigneš gor. Fokusirana si. Zdaj pa, čas pride situacije, ki pa ne moramo bremena lepo z obima rokama pobrati. Kako to naredimo? Ja, nič ne bo narobe, če prijemo z eno roko, ne bo narobe za hrbtenico, ampak še vedno moramo biti v položaju, da imamo breme čim bolj pod sabo. Poravnamo hrbet, stisnemo trebušne mišice, druga roka je za ravnoteže. Ja, naredimo izdih, stisnemo trebušne in dvignemo gor do istega. Tako, počasi spuščamo nazaj dol, če treba breme sprostiti. In to ponoviš še dva. Ja, izdih je na gor. Počasi dol, vedno boke potisnemo nazaj, da je breme čim bolj pod nami. Tako, spustiš. Ok, zadnja. Super. Vse vem, sim pa je meni razlagati, kaj kako prav delati. Ampak česa ne delati, kar mi pokažva. Kaj se ponovadi dogaja, kaj smo rekli prej nepravilno. Opa, stop. Že zdaj, ko si rahlo dvigala v tal, si imela hrbet čist poklopljen. Hrbtenica ni bila zavarovana in tukaj ponovadi daj kaj špikne. Ja, nikakor. Ne imeti bremena pred sabo, noge so tukaj stegnene, hrbet je ukrivljen in kakorkoli tukaj ne dvigovati bremena. Ne glede, je to 5 kg, 50 kg, 20 kg, nikakor ne. Zdaj, časi, ko sem rekel, ne hočemo pa breme za en rok odvigen. Kaj se tukaj dogaja? Breme je predaleč pred nami, hrbet ukrivljen, nikakor nimamo težišča nazaj, hočemo dvigan in dvignemo s hrbtenico. Zavarujmo hrbtenico, kaj rabimo cel življenje. Ja? Nikako ne dela teh stvareh. Poglejte še enkrat za nazaj, kako pravilno dvigati breme, ne glede, je to 5 kg, 20 kg, 50 kg. To je bila druga vaja, drugi gib. Tretji gib, ki je tudi dosti pogost, ker imamo breme in ga moramo dvigati nad glavo. Če ste me prej spremljali, ko sem dvigoval žoge,
se je malo golfal. Ko sem dvigoval gor, so šli boki naprej in ko grejo boki naprej z bremenom nad glavo, je breme na hrbtenici in hrbtenica ni zavarovana in je ogroženo. Kaj bomo naredili? Uporabljamo bomo elastiko, stopali na njo, povsem prvo pravilo, kaj je, da stisnemo trebušne mišice. Ne glede, koliko je breme težko, ali ga bomo lahko zbignali, ali bomo mogli zasukati hrbtenico. Hrbtenica je najprej zravnana, stisneno jedro, ja, breme pred sabo, dvignemo elastiko nad glavo, Karmen, izvoli. In še vedno zavarovana hrbtenica s stiskom trebušnih mišic, ker trebušne mišice varujejo hrbet. Če bi se tukaj Karmen sprostila, pa bi šli boki naprej, je res, res dosti bremena, kakorkoli težo že imamo nad glavo, je breme na hrbtenici. Prav hrbtenica je ogrožena, tega ne želimo, grejo še enkrat. Stis trebušnih mišic, izdih, potisnemo nad glavo, spustimo nazaj dol. Zdaj, ko imamo zavarovano hrbtenico, v tem položaju komot, ko potisneš nad glavo, rahlo zasukamo. Ja, dvigneš, tukaj komot rahlo zasukaš, pa odložiš nekaj na polico. Ja, če se pa trebušne sproščene, boki naprej, takrat pa nikakor tega prosim ne delati. Ja, narediš eno, stisk, potisk, izdih, počasi popuščamo dol in to je to. A greva lahko zdaj že na malco? A je malo prazen trebušček, ne? Uh-huh. Lahko, samo malo počak, nekaj bi še povedal. Te tri osnovni gibi, ki jih ponovadi delamo napačno, oziroma ko premikamo neke stvari, težko je narediti pravilno. Ampak, če upoštevamo te tri svete, ki so jih danes pokazala, to naredimo veliko bolj varno, veliko manj ogrožamo hrbtenico in veliko bolj samo počutili da časa. Tako da upoštevite to, probite z lažjimi bremeni, prijemite na težje, da vidite, kakšen je učink. Gre na malco? Greva na malco. Pajmo te, se vidimo naslednjič. Se vidimo. Čau.